Živjo! Končno je tukaj dolgo pričakovan in obljubljen vlog o moji izkušnji z lasersko odpravo dioptrije. Zakaj sem toliko časa čakala? Ker sem res želela imeti v celoti izkušnjo, videti vse možne situacije, da jih bom danes lahko delila z vami. Zato sem si vzela čas danes bom z vami delila mojo izkušnjo in upam, da bo komu prišla prav. Sama sem se odločila za center Irman, ki je v regiji Slovenija-Hrvaška prva začela z laserskim odstranjevanjem dioptrije. Oziroma dr. Irman je prvi začel s tem že 20 let nazaj in preko dveh dobrih prijateljic sem dobila res dobro priporočilo, zelo dobro izkušnjo in v bistvu, ko sem se odločila, da se odpravim na operacijo, nisem niti razmišljala, kam bi šla, ampak sem se direktno odločila za nje. Zakaj sem se sploh odločila za odpravljanje dioptrije? Moja dioptrija na daleč se je začela pri nekje 18-19 letih, sred mojega študija prava. Takrat so mi tudi rekli, da sem dobila dioptrijo na daleč, zaradi tega, ker sem pred dolga obdobja gledala na blizu v knjigo in sem premalo umirila uč na daleč in zato se je moja dioptrija na daleč pojavila. Na začetku ni bila velika, ampak je potem v nekaj letih zrasla na malce večjo, še vedno ne veliko. Ampak 4-5 let nazaj, ko sem imela zadnji pregled, je bila 1,75 skupaj s cilindrom. Kar je ravno toliko, da zna biti v življenju izjemno moteče, ker ne prepoznaš obrazov, nimaš dobrega fokusa, v avto ne moreš voziti brez očal, televizijo ne moreš gledati brez očal. In za mene zelo težko nastopaš brez očal, ker ne vidiš ljudi, ki ti govorijo, kako moraš kakšno stvar, kaj moraš gledati. Vidiš pač režiserjev, producentov ali pa pri nastopanju ne vidiš pač, ne moreš fokusirati na obraze. In z tega vidika je bila meni ta dioptrija izjemno moteča. Nisem pa nikoli dobro prenašala leč. Leče so me zmer motle, oči so se mi dražile, solzile, enostavno jih nisem dobro prenašala. Sama pa si tudi nisem najbolj všeč z očali. Ne bom rekla, da očala niso simpatična. Včasih sem bila tudi razpoložena, da sem jih nosila in mi je pasal in so en tak lep dodatek, ampak sama osebno sem si bolj všeč brez. In nekaj let sem razmišljala že, da bi šla na operacijo, pa nekako nisem zbrala poguma. Letos je pa pač moje leto preobrazb oziroma moje leto za vse stvari, ki sem jih nekako dolgo časa prestavljala, in sem rekla, zdaj je pa čas, da jih naredim in je to to. In odprava dioptrije je bila ena moja ogromna želja. Sem šla in sem izjemno zadovoljna. Obstaja več metod laserskega odstranjevanja dioptrije. Ne poznam jih dovolj dobro, da bi jih lahko komentirala. Lahko pa povem mojo izkušnjo s tehniko Streamlight, za katero so se odločili, da je najbolj primerna za mene. In jo je na meni izvedla hčerka, dr. Irena Irman Grčar, ki je to tehniko izvedla tudi na obeh mojih dveh prijateljicah, ki sta izjemno zadovoljni z rezultatom. Bom začela kar na začetku moje izkušnje. Potem, ko sem kontaktirala center Irman, sem v bistvu zelo hitro prišla do termina, ker brez tega osnovnega pregleda oči je nemogoče presoditi, če si sploh pravi kandidat za tehniko odstranjevanja dioptrije. Ta pregled je izjemno dolg in temeljit. Mislim, da sem bila na tem pregledu nekje skoraj 2-3 ure, po mojem prej 3 kot 2. In res detaljno pregledajo oba očesa, vse nešteto različnih specifičnih detajlov. Po tem pregledu ti šele lahko povejo, če si pravi kandidat za eno ali za drugo, ali če sploh si kandidat za odpravo dioptrije. Pri meni je bilo tako, da so na koncu mi izmerali celotno dioptrijo 2,5 plus cilindr in moj uč, v bistvu moja oba očesa, sta bila popolna kandidata za tehniko Streamlight, ki je v bistvu ena najbolj varnih tehnik odstranjevanja dioptrije. Pri tej tehniki je v bistvu zelo malo možnosti, da gre karkoli narobe in tudi v večini so res izjemni rezultati. Ima pa ene par točk v procesu, ki pa jih je treba malce potrpeti in zdržati. Medtem, ko je druga tehnika, ki jo večinoma po mojem ljudje poznajo bolj dobro,
tista, ki je popolnoma neboleča in takoj uč dobro vidi. Potem pa se zelo rad pojavljajo razni problemi, kot so suhe oči in bleščanje, včasih še celo stane dioptrija. Imel bo samo tega strah. In ko so mi rekli, da je ta tehnika Streamlight izjemno, izjemno varna in da se zelo, zelo redko pojavijo kakšne težave, v bistvu nisem niti razmišljala preveč, ampak sem enostavno se strinjala. Všeč mi je bilo, ker so mi že na samem pregledu potem točno povedali, kaj lahko pričakujem, kakšen je proces. Da preden sem se res dejansko odločila in vzela termin, sem vedela točno, kaj me čaka. In po tem pregledu sem v bistvu si že kar vzela termin, lahko bi ga vzela po mojem že 2 do 3 tedne po pregledu, ampak sem si splanirala na način, da sem lahko si privoščila tudi čas okrevanja, ker moja služba le zahteva nekak neprestano aktivnost in sem se rabila pripraviti naprej. Naslednja točka je potem bila sama operacija. Sama operacija je v bistvu ni nič posebnega. Prideš tja, da ti določene kapljice in potem te pripravijo, se lepo uležeš. V celoti operacijo izvaja laser, ni nobenih nožkov ali česarkoli. Pač laser popolno prilagodi zdravnica na točno to, kar je treba na uču spremeniti. In celoti zadevo potem izvede laser. V primeru, če se vmes karkoli premakneš, se laser ustavi, zadeva je res izjemno varna. In tudi celotna operacija je izjemno hitra in neboleča. Na uč traja nekje, mislim, da slabih 10 sekund. In edina stvar, ki je mogoče omembe vredna, je ta, da je pač občutek malce neprijeten, ker je pač to še vse. So to oči. In že občutek, da se nekaj dela na očeh, je pač malce neprijeten. Čeprav je zadeva res, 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 ampak res neboleča. Pripravite na način, da ti v bistvu veke tako nekako prpnejo in ne moreš mižikati. Tudi če si želiš, imaš občutek, da mižikaš, ne mižikaš. In potem laser v bistvu pač čutiš malce neke topline, zadevo pač zrihtati, vmes moš gledati ves čas v laser, mižikati tako ali tako ne moreš in potem, ko je zadeva zaključena, ti v bistvu očistijo s kapljicami, in je končano. In to se ponovi še na drugem in to je to. Tako da zelo, zelo hitro je vsega konec in ne boli. In tudi tisti dan po operaciji bolečina ni bila nič posebnega oziroma je ni bilo. Za mene je občutek, ki je ostal po operaciji, bil kot da bi imela notri eno trepalnico in me malo dražila. Motila, ampak ne boleče, samo tako malce draženja in malo mogoče neprijeten občutek v oču. Nič posebenega. So me pa opozorili, da lahko v roku dneva 2 pričakujem kakšen dan, 2 več bolečine in zato so mi tudi vnaprej dali protibolečinske kapljice. To je za tisti čas, ko se začne roženica celiti in ko se roženica celi, ta proces boli. To je sicer kratek čas, ampak takrat, ko se celi, je pač boleče in zato so te protibolečinske kapljice. Poleg protibolečinskih kapljic, tudi s točnimi navodili zdravnice dobiš tudi različne druge kapljice, ki jih v bistvu čez dan daješ, ki preprečujejo vnetja in zdravje in pač skrbijo za zdravljenje in za vlaženje. Tako da imaš točno terapijo napisano, kdaj in ob katerih urah in kako pogosto jemlješ katere kapljice. Tako da to je tudi en proces, ki ga je sploh ta prvi teden treba izpeljati in je fino. Takrat je malce težje, mogoče te prvih 5-6 dni delati, ker je ta proces res neprestan. Vsake 2 ure daješ kapljice noter in skozi malce bolj motno vidiš. Po operaciji sva šla midva z dragim domov. Imela sem tudi navodila, da mora imeti ves čas neprestano gor sončna očala, tudi čez noč. Sončna očala v bistvu so imela namen pregrade, da se s prsti ne dotaknem po nesreči uč, sploh po noči se ne pomencam ali kaj tazga, ne vnesem pač v uč kakšne bakterije, karkoli, kar bi lahko povzročilo neko vnetje. Tako da v bistvu z očali neprestano kakšne nekaj dni, dokler se roženica ne zaceli, nekako živiš. Ker je zanimivo spat, ampak je bolj pomembno tiste par dni zdržati, da je res zadeva varna. Prvi dan ni bil nič posebnega, tudi drugi dan pri meni ni bil nič posebnega, bolečina bila enaka oziroma ni bilo bolečine, bolj dražeč občutek neke trepalnice v uču, mogoče kot da bi imela malo popraskan uček, tako nič posebnega. Potem tretji in četrti dan sta bila pri meni malo bolj pestra, ker se je začela celiti roženica in ta proces me je bolel. Je bil kar boleč, tako da sem takrat kar fino uporabljala protibolečinske kapljice. Brez njih bi težko zdržala,
Ker tudi v trenutku, ko sem dala protibolečinsko kapljico noter, je zadeva se umirila in sem v bistvu se malo spočila od bolečine. In tist dan, dva je pač za zdržati. Brez tega ne gre, je to kratko trajno, ampak če bi rekla, da ni bolel, bi se zlagala. Potem pa se bolečina po dnevu dveh, ko se roženica zacel, kar enkrat odseka in je ni. In v bistvu, ko se roženica zacel, bolečine ni več. Uč ne boli več, tudi malo ne. Edina stvar, ki ostane, je, da vid ni še dober. In vid se nekako stabilizira po enem mesecu. V realnosti je to, da v bistvu vidiš motno na daleč in na blizu. Ne tako motno, da se ne bi dal pač normalno funkcionirati. Ne? Pač vse stvari so malce bolj zamegljene. Kot prej, kot sem imela dioptrijo na daleč, v bistvu sem še vse malce boljš videla na daleč, ampak zdaj sem tudi na blizu videla motno in nisem imela opcije dati očal gor in videti ostro. Pač tistih nekaj tednov sem se mogla sprijazati z motnim vidom. Včasih se kar malo vleklo, je bilo malce nadležno, ampak ko gledam zdaj za nazaj, glede na končni rezultat, je pač zadeva, ki jo potrpiš. Prve, recimo, tri, štiri dneve je težko gledati v svetle ekrane, malce oči so bolj občutljive na svetlobo, tako da prvno smo imeli kar malce bolj leto dol, je bilo bolj zatemnjeno, nisem gledala televizije, nisem gledala v telefon, če je bilo kaj nujnega, sem, se da, ampak ne za dolgo časa, ker v bistvu uček sam pove, če dolgo časa gledaš v ekran oziroma v neko svetlobo, začne dražiti in moraš mižikati in se enostavno usuši. In uč sam pove, kdaj je tista točka, ko ima dovolj, da gledaš v ekran, ampak to je samo za prvih nekaj dni. Še ena stvar, mogoče je fino, da jo omenim za mene, ki sem izjemno veliko delam za telefonom, za računalnikom, tistih prvih par tednov, so mi begale črke. Nisem mogla dobro izostriti, kadar sem brala in pisala tekst, tako da to je bil tudi en izziv. Sem naredila vse, kar sem mogla, ampak je bil izziv. Mogoče pomembno dodati tudi to, da po operaciji kakšen teden, dva, tri se ne sme pretiravati s telovadbo, z napori. Meni je zdravnica odsvetovala moj fitness, moja fitness rutino, ker še vseeno dvigujem 40 plus kilogramov. Je rekla, da lahko po dobrem tednu grem teč, imam neke lažje napore, ampak ne ravno dvigovanje 40 kilogramov. Tako sem v bistvu dva tedna počakala, potem pa sem normalno začela in je bilo vse ok. Proces traja nekaj tednov, potem pa pri meni je bilo kar naenkrat, en dan se spomnim, da sem se sama sebi začutila, kako zelo, zelo, zelo ostro vidim. Izjemno ostro. Videla sem vse in je bil za mene prav tisti wow efekt, neverjetno wow. Mislim, da nikoli v življenju nisem videla tako dobro, kot vidim zdaj. Tudi prej z očali nisem videla tako dobro. Ne spomnim se, da bi kdajkoli videla tako dobro, kot zdaj vidim. Vidim vse možne detajle, tako neverjetno dobro vidim, neverjetno. In nisem pričakovala, da bom res tako dobro videla, ker se spomnim na pregledu, ko so mi dejali tiste lečke in so rekli, no tak bo vid na koncu in sem rekla, to bi bilo zelo dobro, malce ne verjamem. Ampak res, moj vid je dobesedno oster, perfekten. Perfekten. Zakaj nisem takrat, ko sem v bistvu prišla v ta teden, ko sem zelo dobro videla, posnela vloga in moje izkušnje? Zaradi tega, ker sem od ogromno ljudi slišala, da se jim po operacijah, ker večina gre na tisto drugo tehniko, ki je hitrejša in manj boleča, da imajo težave z suhim učem, da se jim blešči, da jim oči ponagajajo, da take stvari in sem čakala, kako bo to pri meni. Zato sem si vzela nekaj časa, da sem lahko opazovala različne situacije. In bila sem izjemno presenečena, ampak odkar vidim dobro od tistih dnevov, tudi enkrat nisem imela nobene težave z očem, enkrat nisem imela suhega očesa, tudi enkrat se mi ni bleščalo. Vem, da so mi rekli, da so imeli še mesece težave iti na sonce brez sončnih očal. Meni se je zgodilo rih ene dva tedna nazaj, da sem bila več ur, ker sem pozabila sončna očala, na soncu. In moj uč je bil super, nisem imela nobene težave, tudi ene težave nisem imela, odkar se je moje stanje po nekaj tednih po operaciji stabiliziralo, nobenih težav. Moje oči so perfektne, jaz vidim kot sokol in imam nobenih težav. In če bi zdaj gledala za nazaj tisti dan bolečine in tistih nekaj tednov, ko jih je bilo treba zdržati s slabim vidom,
bi takoj podpisala trajno, perfekten vid. Če se kdorkoli odloča, ali bi šel ali ne bi šel, mu izjemno in toplo priporočam operacijo, ker res spremeni in izboljša življenje, dejansko. Če vas bo zanimalo še karkoli, če sem slučajno kaj izpustila v zvezi s to tehniko Streamlight ali v zvezi z mojo izkušnjo, bom z veseljem delila, samo vprašajte. Če ne bom vedela odgovora, vas bom usmerila k centru Irman, kjer so res strokovnjaki in izjemno prijazni, neverjetno prijazni in sem prepričana, da vam bodo oni povedali vse informacije, ki jih boste želeli. Upam, da bo moja izkušnja komu prišla prav, zato sem jo tudi delila. In to je to. Imejte prelep večer in čau!